Še malo pa bo 9, tako da ota, počasi se bližamo koncu, si uživala, si imela lepo. Fuj, sem, čakaj, neč koncu, jaz mu kar tle stala še pol naprej za roška. Šotor postavila. Ampak še prej, ne, ena tradicija, ki so jo uvedli kar sami posebni voditelji. Ne. Okay. Vsi, ki so menjali Denisa Avdića, don si to ti. In preden greš, evo, najprej povej, poslušaj še ostale. Losing my religion. To me pa spomne na čase, ko sem zgubljal nedolžnost. Pri 12 letih me je izkoristila Mateja iz Maribora, stara 17 let in ne boste verjeli, v ozadju je odmeval Eye of a Tiger. No, ota, kaj bomo pa te prdeli? Ja, veš vprašanje, ne? Vem, ni bilo glasbe, bilo je v Piranu. Pred kratkim, veš, ko sem mlada, pa dolg sem bila vzdržna, pa vse te stvari. Luna, skor, Luna. Ja, hajde, da ludujemo, odtači. Pa ne zaradi koma, tudi, ampak zato, ker je rekel, da ga spominjam na tajči. Kako mu je bilo mesec, še spomniš? Ivan. Evo, Ivan je vzel. Oto, ne, si jo je vzel, ali kako prvi, sem rekel. Prvi, ki jo je vzel. Hvala ti. Krvav je nič krdeča, da bi laveš. Mož prihajam doma, vse je v redu. Sin nafutran, veže mesec, okej. Okay.